Gledate oddajo Klepet ob kavi. Včasih vidim ljudi, ki zelo trpijo, ampak sploh nič ne naredijo, da bi se dejansko lahko počutili bolje. Celo zdi se, da pomalem uživajo v tej svoji ranjenosti in prizadetosti. Je igranje vloge žrtve samo izgovor pred spremembami in sprejemanjem odločitev? Zakaj je tako težko izstopiti iz tega patološkega kolesja in ali se da to vseeno spremeniti? Edita Tomič, učiteljica Reikija in Teta Healinga, grafologinja in osebna svetovalka, je seveda z nami. Lepo pozdravljena. Pozdravljena, pozdravljena. No evo, da kar greva. Edita, zakaj tako radi igramo žrtev? Ja, jaz bi najrajši kar narisala. Vem, ker, da obožuješ tabo, ker izvoli. Ker se bojo ljudje tudi lažje predstavljali. Ne? Lejte, mi imamo več nivojev, kjer so naši vzorci, strahovi, obrambe. To je jedrni nivo, to se pravi to, kar so nas naučili od rojstva do sedaj. Potem je genetski nivo, nivo vseh naših prednikov, po očetovi in mamimi in predniki. Potem je zgodovinski nivo, to pomeni kolektivna zavest enega naroda in pa zgodovinski nivo naših prednikov. Naprimer, v Sloveniji je zelo prisotna tudi religija, sploh v Evropi, krščanska in druge tudi druga. Potem je pa dušni nivo, to je pa izkušnja duše, ki potuje življenje v življenju in nosi tudi s seboj svoje zapise. To pomeni, ko človek odide iz tega, ko duša zapusti fizično telo, se določene stvari izravnajo, ampak določene pa prenesemo naprej. In to rečemo nekako karma in tako dalje. Ne? No, ampak tole vse skupaj pa tvori naše strahove, travme, vzorce, to se pravi izkušnje in tako dalje. Ne? In to skupaj je naša banka spominov. Ta banka spominov se nahaja nekako v, to se pravi, v naši podzavesti, kjer so celice, ki nosijo spomin. Te celice preko receptorjev prenašajo v telo in pulze. Naprimer, če je bila kakšna zloraba, posilstvo ali kaj takega, ali nesreča, si ta celica zapomne nek prosto leteči spomin, to se pravi, mogoče von nekega moškega. Ne? In tako je misel, ogroženost. Receptorje prenesajo v telo impuls kot občutek. To je telo in potem je to občutek. Ne? In ko ta občutek popusti, če smo mi neprestano v krču strahu, bomo zopet ustvarili, da ponovno doživimo enak občutek. To je naprimer tako, lakota, ne? Moram jesti, telo sporoča, da je z občutkom, pač, da smo lačni, ne? Lačni in to skos kroži. In kaj pa mi delamo kot ljudje? Zadnje cajte smo skos v poziciji boj ali bek. To se pravi, 24 ur smo na adrenalinu in tole vse skupaj kroži. Potem pa mi rečemo na zavestni ravni, kaj je 10%, zdaj bomo pa mi nekaj naredili. In se začnemo izobraževati. Vendar zelo hitro ugotovimo, ne, da to pa je zelo težko, pa se ne da in zdrsnemo nazaj v preteklost. Ja? Ta preteklost sestavlja pa naše občutke, izkušnje, travme, jezo in tako dalje, vendar nam je vse to znano. Zato mi zelo dobro tukaj ustrajamo v coni udobja. Imamo radi, ja? To imamo zelo radi, ne? Vendar nekako poskušamo pa rečemo, ok, gremo spet naprej v prihodnost, a ne? Ampak zelo hitro se vrnemo nazaj in takrat je tole, tale preteklost je popolnoma, prihodnost je popolnoma enaka preteklosti. Kaj ti? Mi na osnovi vsega tegale, tole, tvorimo eno zelo dobro zadevo, to je pa vloga žrtve. Ne? Okay. In mi na Teta Healingu, jaz osebno, že 20 let
neprestano sprašujem ljudi, zakaj jim služi vloga žrtve. To se pravi, če nam ne bi služila za to, ne bi v njej ostajali. Da vam bolj jasno razložim. Kaj, hočeš povedati, da nam paše ta vloga žrtve? Ja, lej, takole, oprosti, ne, pač je zelo kompleksno. Ne. Lej, takole enostavno, starejši ljudje, tipično, vztrajajo v bolečinah, neprestano jih nekaj boli, neprestano to, zato da imajo pozornost otrok, da večkrat pridejo, a ne? Potem, undercurrent, en mečken delček v možganih, lahko doseže to, ki služi za obrambo, da oseba dejansko zboli, da kaznuje partnerja. To se pravi, na terapijah velikokrat ugotovimo, zakaj se je bolezen razvila, zakaj oseba ustraja v vlogi žrtve, kaj ti to ji koristi, da ima pozornost. Ne? S tem kaznuješ lahko tudi partnerja, kaznuješ starše. Dosti otrok, naprimer najstnikov, tudi laže si izmišljuje bolezni, zaradi tega, ker ne želijo iti v prihodnost. Kaj ti? Če mi želimo izstopiti iz tega ven, je treba se odločiti, izpostaviti, pa prevzeti odgovornost. A ne? Ampak, tukaj mi gremo rečejo, obdobja, ne? Tako, rečejo, ja, to je pa zelo težko, a ne? Zelo. Kako pa naj to naredim? Ja, jaz jih pa vprašam, ne? Kaj je ključnega pri tej pomenu? Zakaj to kradi lezemo nazaj sem noter? Zaradi tega, ker je tukaj česa me je strah. Ne? To se pravi, strah je tisti, ki nas zaradi določenih izkušenj neprestano vleče sem nazaj noter. Se pravi, in se neprestano ciklamo in lahko hodimo po terapijah in lahko hodimo po raznih seminarjih. Dokler se mi ne soočimo s tem, zakaj ustrajam v tem, kaj se mi lahko najbolj groznega zgodi, če želim izstopiti iz tega ven, tok cajta se ne bo zgodilo nič. Zadnje čase, v času korone, ne, je blazno veliko družinskega nasilja, veliko umorov je. Od ljudi, ki jih nikoli ne bi pričakoval, da bojo koga, ne, kaj tacga lahko storili, ampak enostavno se tudi te ljudje počutijo v vlogi žrtve, zlorabljeni na tak in drugačen način in pač na genetskem in teh nivojih jih pripelje do blackouta in naredijo kaj tacga. Isto tako v partnerski zvezi. Ne? Ja, pa me mož ne podpira, pa me mož ne razume. Ja, in zakaj potem ustraješ v tem? Ja, otroci, pa ne, premičnine, pa to. To ni res. Mi neprestano iščemo izgovore, da lahko ustrajamo v tem krogu. In ko nekdo pride k meni na terapijo, ga jaz vprašam, kaj je pa vas pripeljalo, ne? Jaz v prvem stavku zvem, za ne vem koliko terapij, če seveda oseba želi, kaj ti, mi vedno ta prve povemo vlogo žrtve. Ne? Tudi jaz sem to delala, ko sem začela hoditi na te stvari. A ne? Ja, zakaj ste bi vi prišli? Ja, zaradi tega, ker sem imela take starše. Ampak aha, torej enkrat, s prstom kažeš na druge. Tako, enkrat mi je pa tlele noter, preblisnil se in se nekaj, čakaj. Zakaj pa jaz ustrajam v tej vlogi žrtve? Kdaj pa mislim jaz to zaključati, pa smetmi pospraviti, a ne? Ker če brskam na smeteh, na smetišču, najdem smeti. Se je treba prestaviti v drugo prestavo in tukaj. Kako? No, to je pa tipično vprašanje. Jaz zdaj že mogoče 10 minut razlagam, kaj je treba narediti. A ne? In sem dobila vprašanje, kako. Kako le nek? S tem, da se mi tega zavedamo in da, če so te možgani sposobni ustvariti samo tole, so isti možgani sposobni ustvariti tudi tole. Ampak povezano je pa s tem. Ampak rabimo tebe, no? To se pravi. Rabimo vsem tebe, ne, da nam to malo. Pač,
Ja, ker kupljamo vzorce sploh na genetskem, jedrnem, pa tem, ne, ker naprimer na genetskem nivoju je zelo veliko nekih prepričanj, sploh ženska, moški, denar, potem religija, da pač ločitev je sramota in tako dalje in tako dalje. A ne. Potem, da ženska mora vse potrpeti, potem, da mora moški biti takšen pa takšen. Ne. Nažalost pa opažam, da je ogromno žensk hodi na razna seminarje, predavanja po recepte, kako spreminjati partnerja, ne pa začeti. Ne pri sebi začeti. Ne pa se ukvarjati za svojo vlogo žrtve. A ne? In mi se vedno ciklamo največ v tem. In mi lahko smo do 100. leta v vlogi žrtve, pa se bomo spraševali, kako naj to naredim. Ja, vpraš se, česa te je najbolj strah. In je čist enostaven odgovor. Ne? Ne vem, jaz vsak mu rečem, če si boste odgovarjali, ne vem, si naredite doma škatlico. Ne vem, pa dajte za vsak, ne vem, 1 evro noter. To pomeni, da sam sebe toliko krat na dan zblafiraš. Se, a ne? To, koliko od otroku, če rečeš, zakaj jaz pa to naredil, ja ne vem, ne? Zaradi tega, ker ga je strah posledic. Ker mi se vedno bojimo, katere lastnosti bomo našli pri sebi, ki mislimo, da jih imajo samo drugi. Naprimer, zavest, ljubosumje, strah in tako naprej. Dokler smo na tej zemlji, imamo vsi vse. Odvisno pa je, kaj prevladuje. Kar rečejo karmični duh, ja, smo v temi duše. V temi duše smo tok časa, dokler ne predelamo tole, a ne? In šele takrat lahko gremo naprej. A lahko ne zdaj razložiš tema duše? Da je to sama doživela? Kako to zgleda? Kako prepoznamo ja, to? Ja, tema duše je to, ko imaš ti neprestano negativne situacije, a ne? In si misliš, pa to je že Bog, zakaj sem kaznoval, ne, karmični dolg, ne vem kaj vse, ampak v bistvu je pa takrat to, da naša duša preživi take in take izkušnje, a ne? In seveda, ko to preživimo, gremo lahko naprej. Ampak, pa zdaj... Pa nam mora biti slabo v bistvu. Mi se moramo slabo počutiti, če počemo neko spremembo, ne? Čist enostavno takole je, ne? Ko se mi rodimo, je v redu. Potem začnemo pa tonit, a ne? In pridemo do ene točke. Če se začnemo zavedati tega in spreminjati, obrnemo krivuljo naprej. In smo v lepi taki energiji, vse nam teče in tako. Pa zopet pride en valček, a ne, ki nas zaziba, ampak takrat že vemo, da je to izkušnja, se vprašamo, zakaj jo stramo tem in gremo naprej. In so te črte karmične čez dali daljše, te valčki pa čez dali manjši. Ne? V bistvu, ker to je razvoj naše duše, ker če bi bilo vse lepo, se naša duša ne bi popolnoma nič razvila. Rabe tukaj, ne, izkušnje rabimo. Niti psiha, ne. To je isto, lejte, otroci ne vejo, kaj je strah. Ker, če bi se zavedali, kaj je strah, nikoli ne bi shodili, ker bi tokrat in tokrat padli. A ne? In mi isto v življenju, skos se ciklamo v tem in skos me sprašuje ljudje, kako naj pa to naredim, to ni tako isto. So easy. Zelo easy. Ampak, kaj je pa formula uspeha, da pridemo na to stran? Je pa odločitev plus delo plus vztrajnost plus zaupanje je enako uspeh. A ne? Brez tega se pa ne zgodi nič. Okay, isto Edita, kot pri športu. Še nekaj bi vprašala. Kaj? Če imamo recimo vse neko hudo rano, ne? In zdaj mi tudi s pomočjo Theta Healinga torej razrešimo in gremo naprej. A nam lahko ostane potem tukaj not nek občutek praznine? Ne. Ker pri Theta Healingu mi vedno te stvari čistimo, kopljamo, ne, tole kopljamo, počistimo in nalagamo nove definicije. A ne. S čem mi naložimo? Jaz kot terapeut ne vem. Ker jaz o tem ne odločam, ampak kreator vsega, kar je. To se pravi, mi nekaj počistimo, naprimer, travma, zamera do posiljevalca, a ne? Mi to počistimo na genetskem pa dušnem pa nivoju in dobimo potem obratno definicijo, kaj naložiti. Ker mi nikoli ne odločamo, ker če jaz govorim to, kaj je treba, je to moj ego. Pri Theta Healingu smo pa mi samo opazovalci, ne pa tist, moje samo to,
kaj, zakaj, kdaj se je začelo, kdo je bil poleg, katerega trenutka se najbolj spomnite in tako naprej. No, mimo grede, vsi tisti, ki vas zanima več informacij o samem tetrahiligu, kaj pravzaprav to sploh je, Edita seveda že posnela oddajo na to temo, najdete pa jo torej pod zavihkom oddaje. Tako, Edita, zanima me še, a obstaja človek, na katerega tetrahiling ne deluje? Ne. Ne? Ne. Ker na to mi vpliva nimamo, a ne? Jaz pravim tako, ko se človek odloči, da pride skozi vrata moje pisarne, a ne? Pomeni, da je pripravljen stopiti na ta stran. Sploh pa glede vaših oddaj in vsega tega, ko me vidijo, pač jaz sem zelo realna prizemljena in vejo nekako, kaj jih čaka, da pač ujičkanja tukaj ni. Do tebi ni, ne. Ne ponižujem, nisem nesramna, ampak človeka pripelja do tega, da sam prepozna, kaj sam sebi dela s to vlogo žrtve. Koliko nam grejo pa na roke tako imenovani mučitelji, ne? A si jih mi sami izberemo? Simbiotični v bistvu odnos, ne? Ne, to je pa čist neki drug odnos, ne? To je pa odvisno, v kateri fazi uma smo mi, a smo otroškega, odraslega ali modrosti, a ne? In Bog ne daje klica dušo dvojčico, ker boste dobili tazga človeka, kot ste vi z enakimi vlogami žrtve in je to nemogoče, a ne? Je pa tako, da se mi spreminjamo in ženska prej pride iz otroškega uma v odrasli um, to ni povezano z leti, ker imamo že v genetiki potrebo po vzgoji. In kaj se je zdaj zgodilo? To spet ne bo všeč damam, ampak pač tako je, da prepozno rojevamo, vendar pa ta naraven nagon, a ne, po vzgoji prenesemo na partnerja in tukaj pride pa do kreša. Zelo dosti krat. Torej, mislim, njega želimo kaj prevzgojiti, ne imamo bi ga učiti. Ja, seveda, a ne, da smo mi lahko tukaj noter, kaj nas ne podpira, pa nas ne sledi, pa ni duhoven, pa ne vem kaj vse, a ne, namesto, da bi sebe vprašali, ne, zakaj smo sploh z njim, zakaj ne gremo potem stran, zakaj ne stopimo na drugo stran. Ker moramo najdeti strah. Ja. Ker je lažje biti tukaj noter pa jamrati. Žal, ne. Sej vsi smo to počeli. Jaz še dan danes, če nekaj ne naredim, se vprašam, česa me je strah, zakaj ustrajam v tem. Ker to je edini napredek na psihosomatiki in zdravju in na vseh področjih. Ker mi s tem ustvarjamo svojo iluzijo. Koliko denarja imamo, kaj poslovno dosežemo, kaj ne. Ogromno ljudi zdaj, ki so visoko izobraženi, brez služb, ne, ogromno imamo doktorjev znanosti in tako naprej, ki nič ne delajo, ker smo jih mi tako vzgojili, pejte študirati, da nam treba delati, a ne, in ustrajajo v tem, jaz sem zadnjič rekla, sicer bo to zelo tako grdo, ampak ni tako mišljeno, vse te podpore, ki jih nudi država, ne, ljudi drži v tem, zaradi tega, da nič niso prisiljeni naprej narediti. Jaz, hvala Bogu, te možnosti nisem imela, ker sem mogla sama za sebe skrpeti od 10. leta naprej. Tako da sem hvaležna za vse, kar sem preživela, da sem prepoznala to in da sem šla naprej in da lahko zdaj le tole rišem tlele gor. Zdaj, po vsem tem, kar seveda si narisala in povedala, bi mogoče naredila zaključek, da definitivno torej se soočimo s svojimi strahovi, da vemo, da nas čaka veliko dela, ampak bo potem vse skupaj veliko lažje. Ja, lejte, ne morete pričakovati, da na eni terapiji mi vse popucamo, ker smo nalagali toliko let. To je proces, sicer pri meni niti slučajno, ni to eno leto in tako naprej. Nikoli ne odrejam, koliko terapij, daj mora kdo pridati. Pride, se sam odloči, ampak jaz pravim, nekega karmičnega čudežne blokade iz neba ni prišlo, ampak je vse to žal povezano. Hvala lepa za obisk in dragi gledalke in vsi gledalci, zdaj veste približno kaj in kako, tako da vabljeni seveda predvsem v samo raziskovanje.